Živjo, danes bomo z vami ekipa Geoštram. Smo študenti in študentke oddelka za geografijo Univerze v Ljubljani. V okviru povezane skupnosti Utopija smo izvedli raziskavo o mobilnosti študentk in študentov naše Univerze v Ljubljani. Zanimalo nas je predvsem, kako trajnostna je študentska mobilnost in kako bi lahko s trajnostno mobilnostjo dodatno zmanjšali ekološki vtis. Mobilnost je pomemben vidik vsakdanjega življenja, ki vpliva na naše zdravje, okolje, stroške in kakovost življenja. Zavedamo se, da imamo študentke in študenti pomembno vlogo pri ustvarjanju prihodnosti mobilnosti. Zato nas je zanimalo študentsko mnenje, navade in katerih oblik mobilnosti se največ poslužujemo. Da bi našli podatke, smo izvedli spletno anketo, pridobljene rezultate pa smo skrbno preučili in prišli do naslednjih sklepov. Za prevoz od doma do začasnih bivališč, se pravi do študentskih domov, je največji delež študentk in študentov izbralo avtobus. In sicer 36,2%. Glede na to, da imamo študenti in študentke možnost mesečne subvencionirane karte za celotno Slovenijo, pa nas to dejstvo ne preseneča. Drugi najpogostejši način prevoza je z vlakom, kar je verjetno posledica njegove cenovne dostopnosti in mesečne vozovnice. Za marsikoga pa je verjetno to tudi edini način prevoza. Običajno izbere slaba tretjina vprašanih. Dobra petina anketiranih uporablja avto, car sharing. Natančneje 22,2%. Nakazuje naraščajočo priljubljenost te oblike prevoza, ki omogoča delitev stroškov in zmanjšanje števila vozil na cestah ter s tem manjše onesnaževanje. Ok, tudi to. Ja, hvala. No. Evo ga, izvoliš. Moj ja, hvala. Hvala. Pa se pa vidimo jutri, a ne? Ja. Velja. Čau, čau. Čau, čau, adio. Študentov uporablja avto brez sopotnikov. S tem si omogočajo večjo fleksibilnost in udobje. Vendar nastajajo tudi višji stroški in večje okoljske obremenitve. Tekom semestra, ko protekajo predavanja, kar 52,7% študentov predavanja obiskuje 5-krat na teden. 4-krat tedensko se predavanj udeležuje 25,4%, 3-krat 10,7%, 2-krat 4,3%, enkrat tedensko pa predavanje obišče 4,5%. Kolegica, kako ste danes prišli na faks? Z avtobusom. Tako kot 39% vaših kolegov in kolegic. 5,6% jih pride z vlakom, 30,2% vas pride peš, car sharing avtom pa vas pride 1,9%. Vsi te načini zmanjšujejo ekološki vtis. Za tistih 9,5%, ki pa pridete s svojim avtom, pa tega ne morem reči. V anketi smo študentke in študente prosili tudi za predloge za izboljšanje trajnostne mobilnosti. Največkrat izpostavljen predlog je več postaj biciklov v neposredni bližini fakultete. To bi povečalo dostopnost in praktičnost kolesarjanja med študenti. Drugi najbolj zastopan predlog je bil zavarovana in pokrita kolesarnica. S tem bi povečali varnost in zaščito koles, kar bi še dodatno spodbudilo študente k kolesarjenju. Kar nekaj anketirancev je izpostavilo potrebo po izboljšanju kolesarskih poti in pločnikov. Bolj urejena infrastruktura bi izboljšala varnost in udobje kolesarjev ter pešcev. Nekateri ostali predlogi so bili precej kreativni in zanimivi. Brezplačen ali cenejši javni prevoz, nagrajevanje študentov za uporabo trajnostnih oblik prevoza, kar bi lahko delovalo kot dodatna motivacija, pogostejše in bolj povezane avtobusne linije, še posebej za tiste, ki imajo predavanje na različnih fakultetah, ukinitev parkirnih mest v fakultetah, razen za gibalno ovirane in starejše zaposlene, več prostora v študentskih domovih, ki bi morali biti bliže fakultetam, kar bi zmanjšalo potrebo po uporabi prevoznih sredstev, več postaj za skiroje, več dejavnosti nadaljavo, akcija ozaveščanja možnosti tuširanja na fakulteti, optimizacija javnega prevoza in tako dalje. Skupno kar 94,7% študentov meni, da so njihovi okoljski interesi in ozaveščenost enaki ali večji kot pri njihovih sovrstnikih. In to nakazuje na močno okoljsko ozaveščenost med študenti in študentkami. Bodimo odgovorni, bodimo trajnostni.
Zadovoljujemo svoje potrebe na takšen način, da s tem ne bomo ogrozili možnost prihodnjih generacij za zadovoljevanje njihovih potreb. Hvala za pozornost in ekipa Geoštram vam želi lep in zelen dan še naprej.